Po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije je primankljaj države leta 2011 znašal 2 milijardi 300 milijonov evrov ali 6,4 odstotka brutodomačega proizvoda. Skupni javni dolg Slovenije, kamor štejemo tudi dolg javnih institucij in občin, pa skoraj 17 milijard ali 47 odstotkov brutodomačega proizvoda. Za lažjo predstavo, da bi poravnali celoten dolg države, bi moral vsak državljan prispevati več kot 8000 evrov. Zaradi velikega dolga, 12-odstotne brezposelnosti in negativne gospodarske rasti, ta se je v drugem četrtletju 2012 znižala za 3,2 odstotka, se naša država vse težje in dražje zadolžuje. Zato je vlada sprejela tako imenovani protikrizni oziroma varčevalni zakon za uravnoteženje javnih financ ali krajše ZUJF, ki je začel veljati 31. maja letos. Z njim naj bi letos privarčevali 500 milijonov evrov, od tega okoli 80 milijonov z 8-odstotnim znižanjem plač zaposlenih v javnem sektorju. V Socialni zbornici Slovenije se strinjajo, da je kriza za vse in da je zategovanje pasu potrebno na vseh področjih, a hkrati opozarjajo, da je breme varčevanja bolj obremenilo revnejše skupine prebivalstva, med njimi tudi invalide. Deklarativni namen tega zakona ni bil, da bi bolj prizadel invalide kot ostale državljane, vendar v praktični izvedbi pa lahko domnevamo, da bodo invalidi bolj prizadeti, kajti mnogi učinki so verižni. To se pravi, da delujejo mrežno in ker to, ti učinki se pokažejo po daljšem obdobju, po pol leta, leto dni, pravzaprav ta trenutek težko ocenjujemo, kakšna je ta škoda, vsekakor pa je verjetno večja kot pri drugih državljanih. Vemo pa, da je ZUJF zelo prizadel, to, kar je gospod Šušešič pred mano tudi omenil, da je verižna reakcija. Verižna reakcija je pokazala tudi pri nas, na naše člane. Zakaj? Nekateri starejši invalidi si ne upajo prijaviti na center za socialno delo, da bi si vzeli varstveni dodatek. Zakaj? Ker želijo mladim zapustiti neko doto. In s tem avtomatsko se dogaja to, da ljudje živijo z minimumom oziroma pod minimumom in so v revščini, da bi mladim dali nekaj. Vendar mladi so pa problem, da nimajo zaposlitev. In to je verižna reakcija, kar sem že... Zakon o uravnoteženju javnih financ, tako imenovani ZUJF, je posledično prizadel naše člane preko različnih socialnih transferjev. Tudi preko Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ne, kajti linearno znižanje, ki ga je bil predviden in je upoštevan v ZUJF-u 7-odstotno znižanje, se je praktično odrazilo pri celem sistemu zdravstvenega in socialnega varstva. Člani so glede tega mogoče manj občutili na socialnem področju ZUJF, kot pa tiste ukrepe, ki jih je prejšnja vlada sprejela glede socialnih transferjev. Ne? Zdaj nekako ta določitev, kaj je eno naredil, pa kaj je drugo, ni prave ločnice, ne? Ker ljudje pač tisti, ki ne poznajo to vse skupaj, jemljajo kot eno dejstvo, ki ga je sprejela vlada in posledice seveda so občutili pa posamezniki. Naprimer, na zdravstvenem varstvu pa so se vse storitve, ki so nekako bile projecirane s tem zniženjem preko bolnišnic, preko skrbe, preko domov starejših občanov, preko obnovitvene rehabilitacije, to pa jih bolj neposredno tangira dobesedno
In mislim, da ta stvar uravnilovka ni dobra. Mnenju, da je ZUJF diskriminatoren, se pridružuje tudi varuhinja človekovih pravic, ki je vložila zahtevo za presojo ustavnosti zakona zaradi neenake porazdelitve bremena varčevanja med prebivalce. V času objave novembra leta 2012 Ustavno sodišče Republike Slovenije odločitve še ni sprejelo. Poglejmo ukrepe, ki jih varčevalni zakon prinaša. V prvi vrsti je negativno vplival na družinske prejemke. Pravico do pomoči ob rojstvu otroka je omejil na starše, ki imajo dohodek nižji od 64% neto povprečne plače, kar je za leto 2011 znašalo približno 630 evrov. Porodniško nadomestilo, ki pripada materi prve tri mesece po porodu, ostaja nespremenjeno in znaša 100% osnovne plače. Znižuje pa se starševsko nadomestilo za nadaljnjih 9 mesecev in sicer na 90% osnovne plače. Kadar osnova ne presega 763,06 evrov oziroma minimalne plače, starševsko nadomestilo ostaja 100% osnove. Varčevalni zakon za 10% znižuje višino otroškega dodatka v 5. in 6. dohodkovnem razredu in ukinja otroški dodatek za tiste, ki zaslužijo več kot 631,93 evrov mesečno. Sem res mama treh najstnic, bom rekla, dve nista več šoloobvezni, če tako rečem, ne, zaradi tega, ker sta srednje šolki, ne, ena pa je še osnovno šolka. Ne. Tako da živimo v Škofji Loki, ne, službo, imam službo v Ljubljani, delam kot strokovna delavka v javni upravi. V preteklem obdobju, bom rekla, sem kar veliko vlagala v izobraževanje, ne, tako da sem pač dosegla tudi ta napredovanja v nazive, kar se me seveda poznalo tudi pri plači. Ne, v zadnjem obdobju, sprav v času teh varčevalnih ukrepov, ne, pa se pač situacija spremenja, ne, tako da v bistvu so ukinjeni pač določeni dodatki, ki smo jih prejemali, kar se sigurno pozna. Ne. Seveda dobivam tudi preživnino, ne, lahko rečem, da pač oče otrok redno plačuje, ne, preživnino in pa v bistvu otroški dodatek. Seveda poleg tega dobim še invalidski dodatek v višini 50 evrov mesečno za, glede na to, da imam pač 96% izgubo sluha. No, mreka, da tudi jaz sem doživela ta šok, potem, ko sem dobila v bistvu pravzaprav odločbo o tem otroškem dodatku. Otroci so imeli odprte vrčevalne račune, sicer neka minimalna sredstva, ki so jih pač oni, mislim, ki so jih pač dekleta imela naložena. Ne. Jaz sem pa imela ogromen minus, maksimalen limit, ne. Vendar mojega limita ni nihče upošteval, da imam jaz tak minus na svojemu računu, a ne, upošteval se je pač tist minimalen plus pri otrocih, a ne. Seveda sem potem pač zaprla otroške varčevalne račune in potem pač tista sredstva smo porabili. Z novim šolskim letom so do subvencije za malice in kosila upravičeni le učenci in dijaki iz socialno ogroženih družin, katerih povprečni mesečni dohodek na osebo ne presega 42% povprečne plače. Ta je avgusta 2012 znašala 985,55 evra neto. Vlogo za subvencijo obravnava pristojni center za socialno delo. Tudi subvencioniranje študentske prehrane je ponovem omejeno na obdobje študijskih obveznosti, tako študentski boni niso bili veljavni od 15. julija do 15. avgusta. Dijaki, ki so vključeni v našo šolo, so vključeni samo lahko z odločbo, ki jih nastani tudi v domu. S tem financiranje celoti prevzame ministrstvo za šolstvo. To pomeni, da je tako pokrita nastanitev, kot tudi sama prehrana. Tako da na tem področju ne opažamo velikih
primanjkljaja oziroma slabše situacije. Tem, ko tisti dijaki, ki niso vključeni v dom, v tem šolskem letu zaenkrat tudi ne opažamo zmanjšanega števila dijakov, lahko pa povem konkreten primer. Deklica oziroma dijakinja, dokler ni dobila potrditev strani Centra za socialno delo, da je upravičena do subvencije, to pomeni do brezplačne malice, enostavno ni malicala. Ko pa je prišlo to obvestilo, zdaj s 1. novembrom oziroma s koncem oktobra, je dijakinja začela malicati. Takih primerov pa je kar nekaj. Tudi se nam dogaja, da se nekateri dijaki, da so se odločili za bivanje v domu, prav zaradi tega, ker je bila vožnja mogoče prezahtevna oziroma prevelik finančen zalogaj za starše. Malico, a ne, potrebno v bistvu financirati, a ne, da je v celoti, a ne, kar pomeni ponovno 40 evrov za enega otroka, a ne, v bistvu dva sta 80 evrov, a ne, mlajša hčera ima še vedno v bistvu, rekla, v osnovni šoli imajo pravzaprav malico cenejšo, a ne, tako da se pač tam ne pozna, je pa veliko, mreka, tudi nekih nenapovedanih šolskih stroškov, a ne, te pravzaprav presenečajo, a ne. So malico pripravimo pač zjutraj, je pa tudi, ne bom rekla, cenaje, če se ustavimo v pekarni, si pač kupijo rogliček, dva deci, naprimer, soka, mleka, a ne, čokoladnega mleka in pač tu pride, naprimer, en evro, evro 20, a ne. Če pa v bistvu imajo naročeno malico v šoli, tu pride evro 95, a ne. Se mi zdi pač ugodne, če malico kupujemo same, tudi mlajša hči, ki je leto začela z gimnazijo, pa pravzaprav ima mesečno položnico za 60 evrov, 50 evrov za pač stroške, ki so nastali s pregledom šolske položnice, a ne, zakaj plačujem, tudi vprašam, a ne, čemu so sredstva namenjena, a ne. Že pri sami pripravi seznama potrebščin za šolsko leto smo bili na to pozorni, da smo se omejili samo na tisto, kar je najbolj potrebno in to, kar dejansko učitelji pri pouku uporabljajo. Že vnaprej smo poskušali ta strošek dejansko zminimalizirati. Potem pa je seveda odvisno od tega, koliko nekateri starši lahko ponudijo več, nekateri manj, to se pozna. Večjih odstopanj pa zaenkrat na okviru srednje šole ni bilo. Mislim, da je nekoliko več problemov tega na področju osnovne šole. Lahko pa bi rekla, da ko izbiramo interesne dejavnosti, ko organiziramo različne športne dneve ali pa dodatne zadeve, ki so pa plačljive strani dijakov, da pa poskušamo izbirati take, ki so minimalne stroški, in kjer tudi že vnaprej poskušamo pridobiti ustrezen popust, zaradi tega, da je ta strošek čim manjši. Zaradi zaostrenih pogojev subvencioniranja v tem šolskem letu v šolah malica kar 24% manj učencev, zato namerava vlada popraviti določilo zakona. ZUJF je znižal denarno nadomestilo za čas brezposelnosti. Za prve tri mesece znaša 80% povprečne mesečne plače zavarovanca, a največ 892,50 evrov bruto. V nadaljnjih mesecih 60%, po 12 mesecih prejemanja pa nadomestilo znaša le še 50% osnovne plače. Do tega, da imamo mamico samohranilko z dvema otrokoma, ki je praktično v roku 2 let drugič ostala brez službe, z veliko kredita. Ja, z denarjem jim žal res ne moramo pomagati, a ne? Zato naše društvo ni bilo ustanovljeno oziroma je bilo takrat pred 80 leti, ampak trenutno pa mi finančno iz sredstev, ki jih dobimo od sofinancerjev, seveda ne smemo pomagati. Pomagamo lahko na ta način, da jim omogočimo druženje v društvu, da jim subvencioniramo udeležbe na vseh aktivnostih, ki so, in jim tudi omogočimo neko brezplačno letovanje,
Omogočimo jim to, da se potem znajdejo na tistem seznamu upravičencom do doniranih sredstev ali materialov. Upravičeni so pač tisti, za katere vemo, da imajo mladoletne otroke, da niso po lastni krivdi brezposelni, da v tej starosti ne bojo več dobili druge zaposlitve, da morajo nekako preživeti. Ja, moram reči, da smo racionalizirali naše življenje, a ne, pravzaprav nekako na te osnovne potrebe, a ne, in smo začele pravzaprav, nekaj jaz najbolj pri sebi, na primer, a ne, dekletom pač skušamo omogočiti še vedno maksimum, a ne, oziroma tist, kar si želijo, oziroma kombiniramo to z razno raznimi, bom rekla, rojstnodnevnimi darilci, oziroma prispevki starih staršev občasno, a ne, ko narediš primerjave, a ne, po trgovinah, a ne, bom rekla, da zdaj dejansko se včasih odločimo za nakup tam, kjer so pač stvari ugodnejše. V preteklosti smo pač šli v najbližjo trgovino in smo tam nabavili artikle, a ne. Zdaj pa še vedno bom rekla, da kupujemo relativno kakovostno, a ne, vendar pogledamo kje, a ne, in kje so pač te ugodnosti ščrtali, vse kulturne prireditve, a ne, glede na to, da pač vsaka karta, bom rekla, stane več kot 15 evrov, a ne, če damo to krat 4, je to praktično 80 evrov, kar je tak strošek, ki ga naš družinski proračun ne prenese. ZUJF spreminja tudi cenzus za izplačilo letnega dodatka upokojencev. Prejemnikom invalidskih nadomestil se letni dodatek izplača v višini 166 evrov. V primeru, da nadomestilo presega 622,01 evra mesečno, pa do izplačila letnega dodatka niso upravičeni. Varčevalni zakon je prav tako znižal pokojnine določenim skupinam upokojencev, iz varčevalnih ukrepov pa so bili izuzeti upravičenci do dela pokojnine za delo v invalidskih podjetjih in delovni invalidi, ki se jim zaradi osebnih okoliščin, na primer gluhi, prizna prišteta doba. Posledica varčevalnega zakona je tudi zamrznitev izvajanja nekaterih že sprejetih zakonov. Zakon o spremljanju otrok, ki mogo bi živeti že v veljavi, ni v veljavi in s tem se vsako leto seveda prikrajšani številni gluhi in naglušni v procesu izobraževanja. Zakon ZIMI oziroma pravilnik je napisan, je pripravljen in usklajen, vendar ga minister še vedno ne podpiše. Zakon o osebni asistenci prav tako je predmet teh varčevalnih ukrepov, ker ministrstvo še ni dalo v sprejem v obravnavo na vlado. Skrb za starejše gluhe je prav tako omejen z temi varčevalnimi ukrepi. Predstavniki države, ministrstva so nas seznanili, da na primer v letu 2012 je 400 milijonov evrov namenjenih za socialno varstvo. V predlogu proračuna za 2013 pa se bodo ta sredstva krčila in še zmanjševala. Ker je izvajanje pravilnika o tehničnih pripomočkih ustavljeno, bodo morale gluhe osebe še naprej same plačevati za tehnične pripomočke, znižali pa so se tudi cenovni standardi. Zdaj, težko pričakovati, da bo pač naša zdravstvena zavarovalnica lahko nudila pač več denarja za posamezni pripomoček, tako slušni kot kateri drugi. Ker sedaj, ko je pač stopil v veljavo ta novi zakon, ne, z 31.5., se je kar na nekaj področjih medicinskih pripomočkov so se cenovni standardi znižali tudi do 30%. Znesek, ki ga plača zavarovanje, pomeni 80%, zdaj po novem Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije in 20% ostale privatne zavarovalnice, Vzajemna, Adriatic, Triglav. Pač za ta znesek ne moremo nuditi najboljših, najsodobnejših aparatov. Ker ta znesek znaša približno 300 evrov,
od 296 za zašestnega do 312 pri vovšestnem aparatu. V bistvu naglušnost je pravzaprav zelo draga zadeva, ker se upremljaš z določenimi pripomočki, zato da lahko normalno funkcioniraš v okolju. A ne? Tudi, ker kot vemo, je pač komunikacija v bistvu osnova. Uporabljam, rekla, najmočnejši slušni aparat, a ne, zaradi moje izgube, a ne, ves čas ga pač uporabljam, okoli 20 ur, kot ste rekla, a ne, oziroma koliko sem budna, a ne, tako da, rekla, tudi v vsakem vremenu, vsaki okoliščini, a ne, seveda, v bistvu klop, rekla, kakovost na slušnem aparatu seveda lahko pride do v bistvu predčasne strušenosti, a ne, okvar, pač te okvare je potrebno potem pač financirati, a ne, jih moraš financirati sama, ne, ravno tako bom rekla, v bistvu ni zanemrljiv strošek baterij, a ne, ki jih uporabljamo, ali pa kakršnihkoli dodatkov, ki pač pomenijo ojačevanje obstoječega slušnega aparata, tudi v primeru, če pač uporabljam skola sistema, ne, pomeni, da se mi strošijo baterije na slušnem aparatu bistveno hitreje kot sicer, a ne, v bistvu strošek ene baterije je pa pač 1 evro, a ne, meka, da cena teh pripomočkov, a ne, gre v 600 evrov navzgor, a ne, v bistvu skola sistem je bil takrat 1300 evrov, a ne, in to si pač dejansko posameznik težko prevošči, a ne. Otroci ga mislim, da dobivajo, a ne, da gre v bistvu še preko zavarovalnice, a ne, mreka, odrasle osebe, a ne, nekako po zaključeni srednji šoli, v bistvu si pa prepuščen sam sebi, a ne. Mreka, vse te nabave, teh slušnih pripomočkov, v bistvu se nikjer ne upoštevajo, nikjer se ne štejejo, v bistvu, kot sem rekla, pa prej nabalaš pa samo zato, da lahko hodiš v službo, normalno funkcioniraš, a ne, skrbiš za otroke. Pripravljam na preglede za poškov sadek in se tudi pozanimala, ne, v bistvu, kaj pa to pomeni, tudi z vidika stroška, ne, to spet ni neka zanemrljiva zadeva za nek družinski proračun, ne, ker pač poškov sadek pač, kot vemo, ima en sadek tri baterije, ne, pri mojem odločenju za poškov sadek, naprimer, ne, tudi to, da to To je povezano z bolniško odsotnostjo. Ne? Bolniška odsotnost pa pomeni, da izgubim pravzaprav čisto vse dodatke, ki jih imam na plačo, glede na to, da delam z duševno manj razvitimi osebami, imam dodatek za delo z duševno manj razvitimi. Ne? V tem primeru, a ne, izgubim ta dodatek. Čudi me sicer tudi to, da se izgubi dodatek na delovno dobo, a ne? Ker pravzaprav delovno dobo pač imaš, a ne? Ampak vendar v primeru bolniške ti dodatek na delovno dobo štejejo. Poškov sadek pomeni tudi določene težave z ravnotežjem, a ne? To pomeni, da se vedno ne moreš samostojno pelati, a ne? Te nekdo mora, a ne? Ali pa uporabiš javni prevoz, a ne? V bistvu imaš vedno strošek s prevozom, a ne? Pravzaprav povrneti ga nihče, ne? A ne? Tako da mreka, da me je po eni strani v bistvu odločitev, a ne, mislim, me je strah pravzaprav te odločitve, kaj pomeni tudi to za moj proračun oziroma za življenjski standard v naprej. Varčevanje občutijo tudi društva. Delno se pozna, no? Delno se pozna, delno je pač tako, da imamo mi zagotovljena sredstva od FIHO. Delno je tudi res, da delujemo na območju občine Ljubljana, a ne, ki je mesto po meri invalidov, kar pomeni, da oni zelo poskrbijo, da programi, ki so inovativni, ki so dobri, da potekajo, ne, in jih, moram reči, zelo dobro podprejo. Čeprav je pa res, da smo mi od prejšnjega leta do zdajšnjega leta dobili precej zmanjšana sredstva. Tudi pri nas, ne, recimo, imamo družino, ki so precej oddaljeni, a ne, v eno smer se vozijo skoraj 50 kilometrov, glede na to, da imamo mi v Ljubljani v društvu 3-krat na teden aktivnost, ne, v sredo imamo pač v društvu samem popoldansko druženje, v četrtek imamo telovadbo in v petek imamo telovadbo. In ob sobotah imamo zelo velikokrat kakšne dogodke.
se fantje ne morejo pripeljati trikrat na teden v Ljubljano in morejo potem zbirati, kaj bojo spustili. A bojo spustili telovadbo ali bojo spustili v sredo druženje s svojimi kolegi. Res pa je, da v take situaciji moramo zategniti praktično res vsi pasove. Ampak zamerim pa vsakmu zakonodajalcu, ki to ne strukturira, ampak gredo kar linearno za vse enako in mislim, da invalidi že zaradi svoje narave življenja, kajti način življenja pri nas je veliko drugačen, moramo veliko stvari participirati, ki v narekovanju zdravim ni potrebno. Pa naj bo doplačilo pripomočkov medicinskih, pa naj bo raznih zdravil, pa naj bo raznih prehrambenih artiklov, ki so pomembni in pa vplivajo na dobro ne počutje, ampak da tudi bolezni ne napredujejo ali pa invalidnost. In tukaj mi potrošimo eno tretjino naših prihodkov. Seveda je pa vsekakor prav, da država v prihodnje te stvari bolj selektivno proučuje in morda ne izvaja te ukrepe linearno, ampak selektivno. To se pravi, da se nekatere stvari bolj skrčijo, recimo pri invalidih in starejših ljudeh in drugih socialno ogroženih skupinah pa manj. Mnenja o tem, ali se bomo iz krize izkopali z varčevanjem, so vse bolj deljena. Tudi države, kot na primer Nemčija in institucije, kot sta Evropska centralna banka in Mednarodni finančni sklad, ki so vse od začetka krize leta 2007 ustrajale pri zmanjševanju javnih izdatkov, zdaj že ugotavljajo, da je varčevanje dodatno negativno vplivalo na gospodarsko rast. Mednarodni denarni sklad je izračunal, da 1 evro prihranka v državnem proračunu zmanjša gospodarstvo od 90 centov do 1,7 evra. Krepi se prepričanje, da je treba gospodarstvo ponovno zagnati preko povečanih javnih investicij, zaposlovanja ter preko sredstev, namenjenih za raziskave in razvoj. ZUJF je začasen zakon, ki naj bi veljal do leta 2014, oziroma do takrat, ko bo gospodarska rast presegla 2,5% bruto družbenega proizvoda. Glede na to, da Evropska banka za obnovo in razvoj Sloveniji letos napoveduje 2%, za leto 2013 pa 1,4% zmanjšanje bruto domačega proizvoda, bomo morali še dolgo zatiskati pasove. Kako dolgo bomo zmogli?